Z maketo vam bomo predstavili tri možnosti vklopanih sklopov svetilk in sicer preko programiranega časovnega krmilnika. Na časovnem krmilniku se za cel teden nastavlja čas vklopov in izklopov svetilk. Krmilnik naj bi bil programiran tako, da se svetilke vklopijo v buri, ko začnejo učenci prihajati v šolo in svetijo se približno 3 minute po začetku prve šolske ure, nato pa se izklopijo. Ponovno začnejo sveti ob koncu učne ure, ko se učenci selijo v drug razred. Cikel vklopov in izklopov med učnimi urami se ponavlja, med odmori pa naj bi svetilke gorele od začetka do konca odmora. Svetilke pa naj bi se ugasile na koncu zadnje šolske ure. Druga možnost je preko senzorja gibanja in sicer v primeru, če prej opisani časovni krmilnik že izklopi svetilke, iz različnih razlogov pa se nekdo še giblja po hodniku, senzor gibanja v klopi svetilke po hodniku, ki pa se po nastavljila času tudi same izklopijo. Tretji način pa je se fizični vklop svetilk in sicer v tem primeru sijalce svetijo neodvisno od časovnega krmilnika in senzorja gibanja. Največkrat pa je ta vklop potreben predvsem zaradi čiščenja hodnikov.